Radio Aktivno. Denis oziroma Damjan Košir z mano, zdravo. Živo, mogoče bi za začetek sam popravil, da se ne glasi Demis, ta široki E, Demis. Bom naredil strešico nad E-em. Tako je, to sem res skrbil, to sem rekel, bom sam toliko upozoril. Da. Če se prav spomnim, si me na to upozoril že na prvem intervjuju. A ja, si bil že ti, aha, ok. Ja, verjetno. Ampak z naglasi se nisem ne bolj na ti. Ja, ja, prav, ok. Drugače, se še kaj bojiš? Bojim, pa ne, niti ne, vedno manj tako, da, zdaj ne več. Je pa sedaj prišla tretja skladba, tako. Ponovno sodelovanje s Saško. Ja, tako, spet Saško Matajič, ja, z tem znamim singlom Diva strasti. Omenil si že naslov skladbe, pesem je ponovno v takih plesnih ritmih. Ja, tak, v tem mojemu stilu, no, vedno nekako delam komade, da se da plesati zraven, ne. In tudi ta skladba je taka, da se da zaplesati, zagruvati zraven in v tej smeri bom delal tudi naprej. Te moje komade. Video podobo ima tudi pesem, ki pa ni plesen. Ne, tako je, ja v bistvu sploh nisem v štartu mislil nekega video spota delati, ne, mogoče samo nek tak kratek videoklip, potem mi pa prišlo na misel to v bistvu, da lahko s tem ljubezenskim plaščem oziroma s tem najenim plaščem sem se spomnil to foro, nek pač ženska hodi v slow motionu in skozi razmišlja, kako je ona bila nezvesta, ne, do svojega partnerja, ne, in zdaj si želi, da spet dobite nazaj to divo strast oziroma njun ljubezenski plašč, ki je v bistvu metafora, ne, zato njo ljubezen, ki ste jo imela. In ona non-stop razmišlja, da se sprahaja v krog, kaj je naredila narobe in upa, da je bo rato, da bo prišel nazaj. Da še med njima tli ljubezen. Kaj ti sprahaja se po različnih koncih? Ja, tako, to je bilo vse posneto tukaj pre meni v domačem okolju. Res tako zelo, rekel, čist tako preprosto, ne. Smo to posneli in nič nismo komplicirali, to, da je neki in evo, na koncu mi zdi, da kar dobro izpada. Damjan, kako naprej? Ja, zdaj planom imam zdaj drugo leto, mislim, da že sred januarja, no, izdati spet nov single, tako da se bo pol kak počasno bral materiala za en cel album, tam 90 komadov, da se pol izda kot albuma, ne. Tako da mislim, da že sred januarja, se pravi zdaj 2023, da bo že nov single zunaj. Bo pa sedaj v našem etru Divja strast, ali bo treba obleči plašč? Ja, jaz mislim, da ja. Sam spetrat me ime. Ok, tebi su da